Naložba je znašala skoraj 40 tisočakov, od ministrstva za kulturo pa so jih prejeli dobrih 30 tisoč in pol, pove vodja Tica, ki domuje v Sitarjevi hiši. V lanskem letu, konec leta, nam je zadevo uspelo izpeljati, tako da sedaj smo v prostorih, ki seveda imajo še dodatno moč, energijo, lepoto, ki nam lahko pričajo neko dogajanje iz preteklosti in nas mogoče tudi popeljajo v svoj rojstni kraj ali dom. Naložba je bila pomembna, da deluje, saj so se beleži luščili in krušili ter ponekod odpadali v kosih. Povezali smo se predvsem z izvajalcema, ki sta to delo prevzela, Katjo Pohl in pa gospodom Andrejem Stresom, ki sta oba konzervatorja, ki te zadeve seveda izvajata, in pa Zavodom za varstvo kulturne dediščine območja enote Novo mesto, ki so pa tudi izvajali nadzor nad izvedbo celotnih del. Okrasne stenske in stropne poslikave so tako oktobra in novembra izvedli v štirih prostorih. Predvsem je šlo za šablonske poslikave cvetličnih motivov ter dekorativne trakove in bordure, v enem prostoru za dekorativni valček. Sitarjeva hiša z vsemi svojimi vsebinami vsekakor postaja pomembno turistično središče, ki prispeva k trajnostnemu razvoju lokalne skupnosti in ohranjanju kulturne dediščine. Hiša je zaživela, ampak seveda na teh lovorikah ne smemo spati. Želimo si novih vsebin, novih dogajanj, kar pa brez lokalne pomoči, suporta ne bo moč izpeljati. Zato nenehno izpostavljajo sodelovanje z lokalnimi ponudniki in ustvarjalci z različnih področij.